Spoštovane državljanke, spoštovani državljani, lepo pozdravljeni na redni novinarski konferenci o izzivih COVID-19. Novinarsko konferenco bomo posvetili dvema temama, in sicer vračanju učencev in dijakov v šole in včerajšnji odločitvi oziroma stališču Evropske agencije za zdravila glede cepljenja s cepivom AstraZeneca. Z nami sta ministrica za izobraževanje, znanost in šport, doktorica Simona Kustec in profesor dr. Borut Štrukelj. Oba lepo pozdravljam. Novinarsko konferenco pa tudi danes začenjamo s pregledom epidemioloških razmer. Včeraj je bilo opravljenih 5360 PCR testov in 20790 hitrih antigenskih testov. S PCR testi je bilo včeraj potrjenih 1527 novih okužb. Poglejmo si te podatke prikazane v prvi tabeli. Kot vidite in kot že rečeno, število pozitivnih PCR testov je, če ponovim, včeraj znašalo 1527, dan predtem je bilo število pozitivnih PCR testov 1189, tudi delež pozitivnih PCR testov je bil včeraj precej višji in sicer je znašal kar 28,5%. Število aktivnih primerov se še naprej povečuje, trenutna ocena Nacionalnega inštituta za javno zdravje pa je, da je s COVID-19 trenutno okuženih preko 13.600 prebivalcev. Med občinami glede na včeraj potrjene nove okužbe izstopajo naslednje občine. V Brezovici so včeraj potrdili 24 novih okužb, v Domžalah 21, v Kamniku pa še 10 več, skupaj 31. Tudi v Celju je bilo včeraj potrjenih veliko število novih okužb, in sicer 62. V Slovenski Bistrici so jih našteli 29, v Velenju 34, v Žalcu pa 24. Iz Črnomlja poročajo, da so včeraj potrdili 18 novih okužb, v Novem mestu pa so jih našteli 31. 22 novih okužb je bilo včeraj potrjenih v Ribnici, 41 v Kopru, 23 pa v Novi Gorici. Tudi v Ljubljani je bilo včeraj potrjenih res veliko število novih okužb, in sicer kar 234, v Mariboru pa tudi precej, in sicer skupaj 60. Sedemdnevno povprečje okužb je po danes objavljenih podatkih NIJZ vnovič žal višje, in sicer danes znaša 917, medtem ko je včeraj to povprečje znašalo 889. To je razvidno tudi iz obeh grafov, ki prikazujeta incidenci. Prvi graf prikazuje 14-dnevno incidenco. Kot vidite, na ravni države 14-dnevna incidenca znaša še vedno precej, in sicer skoraj 647. Sicer pa večjih sprememb na tem grafu danes ni, še vedno ostajajo razmere najslabše v Goriški regiji, najboljše pa v Posavski regiji. Podobno sliko prikazuje tudi naslednji graf, ki prikazuje 7-dnevno incidenco. Na ravni države ta znaša 305,6. Tudi tu je Goriška regija tista, ki ima najvišjo incidenco, Posavska, Pomurska in Zasavska regija pa ostajajo tiste tri regije, ki imajo najnižjo 7-dnevno incidenco. Poglejmo si še bolj podrobno razmere v naših bolnišnicah. Bolnišnično oskrbo danes potrebuje 599 COVID pacientov, kar je 18 več, kot smo poročali včeraj. Na intenzivni negi se trenutno zdravi 129 pacientov. Skupaj je bilo sicer včeraj v bolnišnice sprejetih 79 pacientov, 56 pa jih je bilo iz bolnišnic odpuščenih. Tudi včeraj smo žal vnovič zabeležili smrti, umrlo je 5 oseb. Vsem svojcem in bližnjim izrekam iskreno sožalje ob njihovi izgubi. Poglejmo si še grafični prikaz podatkov. Še vedno opažamo na grafu, da se število sprejemov povečuje, število odpustov pa je danes oziroma včeraj bilo podobno kot dan predtem. Še naslednji graf, prosim. Trend zasedenosti bolnišničnih postelj žal ostaja negativen, še vedno se povečuje tako število pacientov, ki potrebujejo intenzivno nego, povečuje se tudi število zasedenih postelj na navadnih oddelkih in pa žal danes potrebuje bolnišnično oskrbo več COVID pacientov, kot smo poročali včeraj. To je razvidno tudi iz tabele, ki prikazuje numerični prikaz podatkov.
Na navadnih oddelkih se danes zdravi 470 COVID pacientov, na intenzivni negi, kot sem že povedala, 129, to sta 2 pacienta manj kot včeraj, skupaj pa je danes zasedenih 599 COVID postelj. Sedaj pa prehajamo k prvi temi današnje novinarske konference, in sicer k šolam in k odločitvam, ki so bile sprejete na današnji dopisni seji vlade. Še preden pa besedo predam gospe ministrici, mi dovolite, da vas obvestim še o tem, da bo danes ob 17. uri na Brdu pri Kranju potekal delovni sestanek s svetovalno skupino pri Ministrstvu za zdravje. Sestanek bo kot vsak teden namenjen razpravi o trenutnih epidemioloških razmerah in tudi o potencialni prilagoditvi trenutno veljavnih ukrepov. O vseh odločitvah vas bomo predvidoma obvestili na jutrišnji novinarski konferenci. K mikrofonu pa sedaj vabim ministrico za izobraževanje, znanost in šport, dr. Simono Kustec, ki bo predstavila odločitve, ki jih je danes sprejela vlada. Ministrica, izvolite. Hvala lepa. Spoštovane in spoštovani, lepo pozdravljeni. Vlada Republike Slovenije je pravkar na današnji dopisni seji odločila, da se v ponedeljek, 12. aprila, otroci vrnejo nazaj v vrtce, učenke in učenci ter dijakinje in dijaki pa v šole. To zavezo smo vam dali pred dobrim tednom dni, pred ustavitvijo javnega življenja, in jo danes izpolnjujemo. Vračanje v vrtce ter osnovne in srednje šole bo naslednji teden potekalo na način izvedbe in organizacije pouka kot pred zaprtjem. To pomeni, da se vsi učenci vrnejo v osnovne šole, dijakinje in dijaki pa v srednje šole po modelu C, kar pomeni, da se na šoli po razredih tedensko izmenjujejo. Dijaški domovi bodo zopet odprti že to nedeljo, ko bo začel danes sprejeti odlok tudi veljati. Za vse razumevanje, napore in sodelovanje ob vrnitvi k izobraževanju na daljavo v tem času 10 dni se vam na tem mestu še enkrat iskreno zahvaljujem. Na takšen način smo v vrtčevskem in šolskem prostoru vsi skupaj zagotovili prepotrebno dodatno varovalo pri širjenju virusa ter verjamem, da poskrbeli tudi za lastno in zdravje drugih. Kot družba imamo skupno zavezo in prednostno nalogo storiti vse, kar je v naši moči, da izobraževanje ostane v šolah, kamor tudi sodi. Vrtci in šole zgledno skrbijo za varno okolje in tako mora ostati tudi dalje. Ukrepi in priporočila Ministrstva pristojnega za zdravje ter Nacionalnega inštituta za javno zdravje so nam poznani in jih z razumevanjem spoštujmo še naprej.
Maske so v šolah povsod obvezne za učenke in učence od 6. do 9. razreda, za zaposlene ter za dijakinje in dijake. Otroci od 1. do vključno 5. razreda pa maske nosijo v skupnih prostorih ter pri gibanju po šoli. Za vse učence in dijake nošnja mask ni več obvezna pri pouku športne vzgoje. Poleg teh ukrepov in ukrepa obveznega tedenskega testiranja zaposlenih in cepljenja, ki šolski prostor varujejo pred vdorom in širjenjem virusa, sedaj skupaj z Ministrstvom za zdravje in NIJZ-jem v osnovne in srednje šole kot dodatno varovalko, ki lahko pomembno prispeva k ohranitvi varnega šolskega okolja, uvajamo tudi možnost prostovoljnega samotestiranja učencev in dijakov. Na ministrstvu ocenjujemo, da je ta ukrep v boju proti virusu v tem obdobju dobrodošel, dobronameren in ga prosim, razumite zgolj in samo na takšen način. Ne pozabimo, virus kroži in ne izbira. Zato tudi na takšen način lahko poskrbimo za dodatno varnost in zdravje drug drugega. Šolam bomo v prihodnjih dneh posredovali informativni film, da se boste lahko starši, učenci in dijaki podrobneje seznanili s postopkom prostovoljnega testiranja. Projekt bo že jutri in pa potem v naslednjih dneh, naslednji teden podrobno predstavljen ravnateljem in ravnateljicam srednjih šol jutri in potem naslednji teden osnovnih šol. Spoštujmo ukrepe in skupaj prispevajmo k izboljšanju epidemiološke slike, da se bodo lahko odprle še druge dejavnosti. Naša življenja pa končno počasi vrnila v stare tirnice. Hvala, ker razumete. Ostanite zdravi. Hvala lepa, ministrica, za te uvodne besede. Preden se lotimo vprašanj, se boste zamenjali še naši gospe tolmački. Prosim. Prvo vprašanje zastavlja Svet na kanalu A. Izvolite. Lepo pozdravljeni, Manca Turk na tej strani. Mene pa zanima, ali je mogoče že znan točen datum, kdaj bi se dejansko samo testiranje začelo in pa kakšne so zadnje številke, kar se tiče interesa tako v osnovnih kot tudi v srednjih šolah. Hvala lepa. Hvala lepa. Sedaj je tisto, kar je ključno, da res prenesemo vse potrebne informacije tako do šol, kot seveda tudi do staršev in pa do otrok. Tako da po vsem tem bomo lahko tudi natančno ocenili tisti prvi datum, kdaj bomo začeli. Seveda si želimo vsi skupaj čim hitreje, vendar pa pod pogojem, da bomo res imeli vsi skupaj celovite in pa zadostne informacije. Po prvih odzivih, ki smo jih dobili strani šol, to smo jih tudi zaprosili, da pridobijo strani otrok in njihovih staršev informacije o pripravljenosti za samotestiranje, prostovoljno samotestiranje, je ocena v osnovnih šolah okoli 20%, v srednjih šolah pa mislim, da med 18 in 19%. To je zadnja informacija, ki jo imam. Hvala lepa. Sledi vprašanje Pop TV. Izvolite. Ja, Tadej Grešovnik, Pop TV. Vprašanje za ministrico in sicer glede tega, ali je bil vaš kabinet res seznanjen s tem, da mediji Nova 24 TV po osnovnih šolah pošilja vabila za kviz na tej televiziji in en komentar, ali se vam zdi to primerno? Poglejte, imamo kar veliko različnih, bom rekla, projektov in pa pobud strani nevladnih organizacij, ki so povezane z izobraževalnimi vsebinami. To je eden od njih. Vsi naslovi osnovnih šol so javno dostopni in tako kot vse ostale pobude je tudi ta pravzaprav prišla na naslove teh šol. Seveda se bodo pa ravnatelji in ravnateljice potem, tako kot v vseh ostalih primerih, vsekakor sami odločili, ali bodo to priložnost, to aktivnost tudi, bom rekla, aktivirali oziroma se za njo odločili ali ne. Hvala lepa. Žurnal 24, izvolite. Lepo pozdravljeni, Sergeja Hadner, Žurnal 24.
Interes učencev in dijakov za samo testiranje je zelo majhen po prvih podatkih. Zanima me, čemu pripisujete to veliko nezaupanje, ali temu, da je bila slaba komunikacija glede tega, kako bodo testi potekali, ali temu, da se ustvarja splošno vzdušje nezaupanja glede na to, da se učitelji redno testirajo, da so cepljeni, pa se šole kljub temu zapirajo. Hvala lepa. Glejte, bistveno je, da res vsi skupaj in vsak posebej naredimo čim več za to, da lahko zagotovimo, da bodo šolski prostori ostali varni prostori in zato, da se bo lahko izobraževanje v njih tudi sedaj v fizični obliki do konca šolskega leta nadaljevalo in pa izvajalo. S tem namenom in samo s tem namenom pravzaprav iščemo načine, iščemo ukrepe, ki bi lahko k temu samo še dodatno pomagali. In jaz verjamem, da tisti dijaki in pa tudi tisti učenci pa njihovi starši, ki se bodo odločili za ta res prostovoljni ukrep, da ga bodo lahko ravno s tem namenom potem tudi nekako uporabljali. Vsekakor razumem, da gre za nek ukrep, ki pravzaprav mora imeti v sebi neko dodaten element zaupanja in mislim, da se bo tudi potem, ko se bo pokazalo, da gre res samo za eno dobro namero, pomoč, pomagati posameznikom in pa tudi širšemu šolskemu prostoru, da res ostane čim bolj varen, da se bo potem tudi v tem smislu ta odločitev verjamem, da potem še bolj aktivno tudi uporabljala naprej. Je pa prostovoljna, kar pomeni, da kdor to čuti, kdor to želi, bo imel to možnost, priložnost, kdor pa pač ne, pa seveda ne bo to nikakršna obveza. Vse, kar si želimo še enkrat, je pomagati in narediti vse za to, da se bomo v šolskem prostoru počutili varni in da bo tudi zaradi takšnih ukrepov šolski prostor še bolj varen, kot je ta trenutek. Hvala lepa. Radio Ognjišče, prosim. Ja, lepo zdrav, Tanja Dominko tukaj. Ali pričakujete, da bo odziv boljši, ko bodo imeli tudi ravnatelji več informacij? Namreč, ko smo govorili z nekaterimi ravnatelji, so ravno zaradi tega imeli pomisleke, češ da ta komunikacija ni bila najboljša. Torej, verjamem, da boste zdaj s temi sestanki to izboljšali. In kako bo s testi? Jih bodo učenci, otroci dobili v šoli in bo teh testov dovolj, če se bo interes slučajno precej povečal, kar seveda je tudi možno. Vsekakor imate zelo, zelo prav. Bistveno je, da imamo eno dobro in pa tekočo komunikacijo med seboj. S tem namenom je tudi zaradi tega jutri, takoj zjutraj že organiziran sestanek, ki ga bodo imeli ravnatelji in ravnateljice srednjih šol skupaj s predstavniki Ministrstva za zdravje, NIJZ-ja in pa prisoten bo tudi naš državni sekretar. Tako da se bo ta celoten projekt, bi lahko rekla, skupaj s protokoli tudi natančno predstavil, da se bodo tudi prenesle vse te, bom rekla, operativne informacije, kdo bo prevzemal teste, kje, na kakšen način. Tako da verjamem, da bo to jutri potem dovolj jasno in pa tudi pojasnjeno do vseh ključnih deležnikov. Naj pa še kljub vsemu izpostavim, da gre pravzaprav za en tak tudi, bom rekla, strokovno vsebinski ukrep, ki je primarno, bom rekla, v prvi odgovornosti pa pristojnosti Ministrstva za zdravje in pa NIJZ-ja, tako da res zaupamo in pa sledimo tem informacijam, tem protokolom, ki jih bomo dobili z njihove strani. Sledi vprašanje 24 ur, izvolite. Ja, lep pozdrav, gospa ministrica. Imam vprašanje v zvezi z maturo, ki se, kot vemo, nezadržno bliža. Vaše ministrstvo in Državni izpitni center smo že spraševali, kako se bo izvajalo v primeru, da bi bil za nek razred maturantov v času pisanja mature odrejena karantena. Zdaj jasnih navodil za takšen primer še ni. Kdaj jih srednje šole lahko pričakujejo? Nam lahko vi že kaj poveste o tem? Hvala lepa.
Ja, to je eno od vprašanj, ki je pomembno in je vsekakor legitimno, da ga imamo na delovni mizi ta trenutek. Namreč skupaj z spet pristojnimi na NIJZ-ju in pa s tem zdravstvenim delom bomo tudi odgovorili na to vprašanje, kaj v primeru karantene, kako bo z izvajanjem teh, bom rekla, obveznosti, izpitnih, kar se tiče mature. Kot veste, takoj po 1. maju sledi že prvi del mature, to je pisanje eseja v maternem jeziku. Tako da bomo do takrat zanesljivo tudi te scenarije preigrali in jih naredili takšne, da bodo po eni strani razumevajoči, bom rekla zelo življenjski in seveda takšni, da bodo omogočili vsem dijakinjam in dijakom, če ne bodo imeli seveda resnih zdravstvenih težav, da tudi odpišejo ta preizkus. Moram pa kljub vsemu tudi spomniti, da imamo že izkušnjo iz prejšnjega leta šolskega, ko smo že v teh zahtevnih razmerah epidemije pisali maturo in da so se tudi vsa ta vprašanja na nek način tudi potem dejansko v praksi brez težav, bom rekla, kar sama od sebe razrešila, in da so večinoma vsi dijaki lahko imeli možnost in priložnost, da so odpisali v rokih zdravi seveda svoje maturitetne obveznosti. Časopis Slovenec, izvolite. Pozdravljeni, gospa ministrica. Mene pa zanima samo, te teste za samotestiranje bojo brezplačni ali bo potreba plačati in če jih bo treba plačati, ali je možno, da se bo delček plačal tudi iz šolskih skladov šol. Drugo vprašanje, ki pa imam, glede na to, da se zdaj otroci vračajo nazaj v šole in glede na to, da se epidemiološka slika pa vendarle slabša in po vladnem semaforju bi se potem spet nekako vračali na staro. Ste pri zdaj, ko ste nekako prenavljali ta vladni semafor, naredili tudi kakšne spremembe na tem področju in če kakšne? Hvala. Da mogoče začnem kar od zadaj navzgor. Ja, o vladnem semaforju in pa predlogih redefinicije se bomo pogovarjali danes popoldan na Brdu. Kolikor razumem in to tudi močno podpiram, je še naprej v tem tudi, če bo redefiniran semafor, glavna prioriteta to, da vzgojno-izobraževalni proces ostaja v vrtcih in pa v šolah in da bomo naredili in poiskali tudi načine za to, da se čim hitreje lahko varno začne tudi potem proces nazaj v visokošolskih zavodih, kar je tudi zelo, zelo pomembno. Tako da vsekakor, kot rečeno, več verjamem, da bo znano bodisi danes ali pa v prihajajočih dneh, ker kot veste, mora seveda potem na podlagi mnenja oziroma predloga strokovne posvetovalne skupine končno besedo potem prevzeti in pa tudi odgovornost vlada z svojimi argumenti in pa odločitvami. Kar se pa tiče brezplačnega oziroma testiranja, samo testiranja otrok, kot razumem, seveda bo to brezplačno, prostovoljno samo testiranje, tako kot tudi v vseh ostalih primerih, kjer imamo ta testiranja na našem polju vzgoje in izobraževanja organizirana. Hvala lepa tudi za to pojasnilo. Sledi pa še vprašanje TV Slovenija. Izvolite. Pozdravljeni, Andreja Gregorič na tej strani. V zadnjih dnevih se je pojavilo tudi veliko pozivov k razmisleku o tem, kako se pristopa do športa, vrhunskega in rekreativnega. Kaj nameravate storiti glede tega? Ali se mogoče danes obetajo kakšni novi ukrepi oziroma nove prilagoditve oziroma kaj predlaga vaše ministrstvo? Hvala. Predlog odloka, o katerem bomo glasovali oziroma odločali potem po tem današnjem sestanku v prihajajočih dneh, vsekakor je predlog baziran tudi na tisti zavezi, ki smo jo dali ob tem začetku tega krajšega zaprtja. To je, da se vrnemo nazaj na situacijo pred samim zaprtjem. Ocena ta trenutek je, da je to lahko
izvedljivo, vendar pa seveda moramo dobiti še to zdravstveno oceno z vidika varnosti pred kakršnokoli nevarnostjo širjenja okužbe virusa. Vsekakor takoj, ko bo prva priložnost za to, da lahko dobimo zeleno luč tega zdravstvenega epidemiološkega dela, vračamo šport nazaj v še večjo aktivnost, ker verjamem, da je to ne samo za vrhunski šport, ampak tudi za nas, rekreativce, eno od tistih, recimo temu, naravnih zdravil v boju proti virusu. Hvala lepa. Časopis Delo, lahko zastavite vaše vprašanje. Lepo pozdravljeni. Mene pa zanima, kako bo s študenti, opozarjajo na precejšnje stiske, se pravi, ali se bo tudi za njih mogoče semafor kaj spremenil. Potem pa še, ko ste prejle omenjali maturo in ste rekli, da se je nekako situacija lani razrešila, če me spomin ne vara, so lani potem esej prestavili, ali razmišljate tudi mogoče o tem? Pa še v začetku maja so prav tako predvideni NPZ-ji. Ali boste tudi tukaj iskali rešitve za otroke, ki bodo v karanteni, ali bodo tudi potem ti original NPZ-ji, original pod narekovaji, nadaljavo, tako kot je bil pilotni test? Hvala lepa. Dobro. Gremo tudi tule od zadaj navzgor. NPZ-ji tečejo tako, kot smo rekli. Tudi veste, da ima NPZ status precej drugačen od mature, Tako da tudi z tega razloga pravzaprav tule niso več predvidene nikakršne prilagoditve od tega, kot je bilo dano tudi kot navodilo oziroma kot smernica. Vem, da se v šolah intenzivno pripravljajo tudi na to izvedbo NPZ-ja, tako da tule računam, da gre vse in teče vse tako, kot je potrebno. Prav tako si v resnici želimo, da bi bilo tudi z maturo. Kar pomeni, da tako kot smo zdaj zastavili, vključno s tistim prvim rokom za pisanje eseja, da to resnično bi bilo možno izvesti takrat, takoj v začetku meseca maja. Če bi se pa res epidemiološka slika kaj zelo, zelo predrugačila v tem negativnem smislu, pa seveda imamo tule še vedno to izkušnjo od lani, da lahko ta termin potem prestavljamo, vendar si ne želimo. Želimo si, in naj na ta način to tudi ostane, da se pripravljamo, kot da gre za klasične termine in da bomo v tem vmesnem času zdajle tudi z NIJZ-jem in pa s tem zdravstvenim delom in pa z RIC-em nekako našli tudi rešitev za to vprašanje dijaki in dijakov, ki bi potencialno bili v karanteni. To je, kar se tiče teh dveh vprašanj. Potem ste me pa spraševali še o... Malče mi pomagate? O študentih. Študenti. Glejte, študenti je pa tako. Mi imamo ravno jutri dopoldan z predstavniki Študentske organizacije Slovenije organizirano eno Zoom srečanje. Tam bodo zraven sodelovali tudi minister za zdravje, minister za delo, direktor NIJZ-ja in pa gospa profesorica dr. Logarjeva iz posvetovalne skupine, kjer se bomo pogovarjali oziroma predvsem na naši strani pojasnjevali, strani študentov pa prisluhnili vsem argumentom, vsem pričakovanjem in pa tudi v končni fazi zavezam, kako lahko čim hitreje na varen način odpremo tudi fakultetne prostore. Zdaj, kot veste, fakultete niso povsem zaprte. Fakultete predvsem za izvedbo vaj do 10 študentov, za seminarje in pa za tudi izpitne obveznosti v teh v omejenem številu že sedaj pravzaprav delujejo. Prav tako v tej povezavi tudi študentski domovi. Si pa želimo, da bi lahko na varen način v bistvu fakultetna vrata odprli nazaj spet za vse. Tako za študente, seveda, kot tudi za zaposlene. Imamo informacijo, da ta hibridni model, ki je bil v veljavi v oktobru,
ni, saj strani predvsem študentov to poslušamo, ko se pogovarjamo, ni bil najbolj optimalen, če temu tako rečemo, ne. Tako da moramo videti, na kakšen način lahko zdajle organiziramo pravzaprav spet fizično nazaj izvajanje predavanj, seminarjev, vaj v prostorih fakultet, na takšen način, da bo to pravzaprav uspešno, učinkovito in da bo kvalitetno. To je tisto zdajle ključno vprašanje. Hkrati s tem seveda je pa to vprašanje tudi povezano z našo razpravo, ki bo že danes potekala na Brdu, in pa z predstavitvijo pravzaprav tega redefiniranega semaforja, kjer, kot sem že rekla, ima celoten vzgojno-izobraževalni proces, vključno tudi s tem univerzitetnim delom, definitivno prednostno mesto, a ne. Tako da moram reči, tudi z tega vidika optimistična, vendar si želim biti pa tako odgovorno, realistično optimistična, kar pomeni ne za vsako ceno, ampak res pod pogojem, da bomo lahko varno in pa kvalitetno potem v prostorih fakultet tudi čim hitreje izvajali spet nazaj izobraževalni proces. Hvala lepa. Še nekaj prijav novinarjev imamo. Najprej sledi vprašanje POP TV. Izvolite. Lepo pozdravljeni, Špela Bezjak, POP TV. Gospa ministrica, zanima me bolj konkretno glede športa, glede fitnesa, glede športne dejavnosti nasploh, tudi tekmovanj. Kaj lahko torej pričakujemo s prihodnjim tednom in v kakšni obliki? Hvala lepa. Zdaj, ta trenutek vam žal še ne morem ničesar zagotoviti, ne, ker je to še stvar pravzaprav posvetovanja dokončnega na ravni posvetovalne skupine, potem pa seveda še na ravni vlade. Ampak lahko vam pa zagotovim, da smo dali predlog za to, da se spet odpre možnost tekmovalnega procesa tudi na nacionalni ravni z naslednjim tednom, da se tudi preostali kategorizirani športniki lahko tudi te mlajše kategorije vrnejo nazaj na treninge in da se sprosti tudi organizirani del rekreativne vadbe ob upoštevanju seveda vseh ukrepov, ki so ta trenutek tukaj aktualni in jih moramo spoštovati, ne? Govorim predvsem z tega NIJZ-evskega zornega kota. Zdaj, kaj od vsega tega bomo pa potem na koncu dobili zeleno luč, pa kot rečeno v prihajajočih dneh bo ta informacija potem dokončno znana. Hvala lepa. Vprašanje imajo tudi pri STA. Izvolite. Dober dan, gospa ministrica. Tjaša Doljak, STA. Dve vprašanji imam. Prvo se nanaša na samotestiranje dijakov in osnovnošolcev. Še drži ta termina en sestanek jutri, kar se tiče dijakov, prihodnji teden pa kar se tiče samotestiranja učencev. Druga malenkost, ki me zanima, je pa, ali sem vas pravilno razumela, kako bo potekal in kje pouk po samodelu. Bo to potekalo samo v srednjih šolah in ali bo to zgolj za dijake prvih 3 letnikov ali tudi za maturante? Hvala. Da, drži odgovor na vaše prvo vprašanje. Kar se tiče pa pouka po C-modelu, tako samo v srednjih šolah in na takšen način, kot je bilo to pred tem zaprtjem. Se pravi, imamo 4. letnike, ki so fiksno, potem pa 1., 2. in 3. pa po navodilih in po odločitvi ravnateljev posamezne šole so dijakinje, dijaki obveščeni in potem to poteka na takšen način. En teden v šoli, drugi pa od doma in potem menjava. Hvala lepa. Kot kaže, imamo še 2 prijavi. Najprej Žurnal 24, izvolite. Ja, jaz bi vas v povezavi s tem C-modelom in vračanju dijakov v šole, me zanima, kateri dijaki se bodo zdaj vrnili prihodnji teden v šole, tisti, ki so bili zadnji teden doma ali tisti, ki so bili 3 dni pred lockdownom v šoli. Hvala. Strani ravnateljev posamezne šole in oni bodo to tudi obvestili. Verjamem, da večina že kar danes, ostali pa jutri najkasneje svoje dijakinje in dijake. Hvala lepa. Pa še Radio Ognjišče v drugo, izvolite. Ja, lep pozdrav še enkrat. Kako bo s srednjimi šolami, ki imajo prakso? Gospa ministrica, recimo praksa v nekaterih zaradi zaprtja nekaterih dejavnosti ponekod ni mogoča, ni mogla normalno potekati. Kako zagotoviti, da bo
bodo dijaki šolanje normalno končali kljub temu manku. In še to me zanima pri sproščanju športnih dejavnosti, glede na dokaj visoko incidenco, čez 300 7-dnevno, po kateri državi se zgledujete oziroma kako je v drugih državah po Evropi glede sproščanja teh športnih aktivnosti? Ja, kar se tiče izvajanja same prakse, tako kot to poteka že do sedaj, se pravi, tam, kjer je možno, vsekakor praksa poteka pri delodajalcu, tam, kjer iz takšnih ali drugačnih razlogov pač to fizično ni možno, potem šole same nekako najdejo način, kako pravzaprav ta del izobraževanja potem praktičnega usposabljanja poteka. Tako da to je na strani v resnici presoje, strokovne presoje in pa usmeritev posamezne šole. Zdaj, kar se tiče pa samega športa in pa zgledovanja, mi seveda sledimo, bom rekla, tej splošni sliki, ali pa eni podobi, predvsem evropskega prostora, ko ne samo pri športu, ampak tudi povsod drugje, vendar pa seveda ga umeščamo v specifike in pa lastnosti aktualnega širšega slovenskega prostora pa stanja epidemiološkega, kar pomeni, da moramo potem na koncu, ko se odločimo, še vedno najprej zasledovati pravzaprav tem našim statističnim podatkom, ki so vezani na povprečje dnevnih okužb, na število prebivalcev, na število hospitaliziranih, zasedenih postelj, v odnosu do tega, kakšne imamo sploh kapacitete. Tako da tule potem pravzaprav to ravnotežje ves čas lovimo, naj si bo to pri športu ali pa kjerkoli drugje. Je pa seveda tam, kjer imamo dejavnosti, ki so povezane neposredno z ljudmi, ta zgodba, verjamem, da vedno še bolj, bom rekla, občutljiva in pa potrebuje še večjega razumevanja, potrpljenja in pa tudi sodelovanja, zato da res lahko čim bolj na en miren način to odpeljemo. In bi se res na tej točki tudi zahvalila predvsem športnim organizacijam v tem obdobju, ker bili smo v dialogu ves čas, v komunikaciji in ker so razumeli in ker so pravzaprav tudi na nek način podpirali, stisnili zobe za to, da smo lahko zdaj letale tole mini obdobje oddelali in verjamem, da dosegli ene takšne pozitivne rezultate pri boju pri nadaljnjem širjenju potencialnem virusa na takšen način, da bomo lahko kljub vsemu v naslednjem tednu majčkeno spet malo bolj običajno zaživeli nazaj. Tako da, kot rečeno, imejmo razumevanje, podpirajmo drug drugega, pa razumimo, da vse to počnemo samo z namenom, da bomo lahko čim hitreje spet v normalnih tirnicah. Hvala lepa. Danes vprašanj kar ne zmanjka, še nekaj prijav imamo in sicer najprej TV Slovenija, izvolite. Pozdravljeni še enkrat, Andreja Gregorič. Gospa ministrica, kako boste na svojem mestu zagotovili stalnost? Se pravi, da se ne bomo čez en teden v četrtek spet pogovarjali o tem, da bomo šole zapirali, pa potem naslednji četrtek odpirali in tako naprej. Kaj konkretno nameravate storiti, da bo, se pravi, 10-11 tednov, kolikor je še do konca leta, da bo mogoče zagotoviti neko predvidljivost, se pravi, da bodo otroci in njihovi starši konec koncev vedeli, kaj jih čaka čez dan, 2, 3, nenazadnje tudi ravnatelji. Hvala. Glejte, jaz verjamem, da zdaj res se vsi skupaj zavedamo, da lahko samo skupaj zagotovimo, da bo do tega res prišlo. Moj glas je vedno zelo visoko povzdignjen in je prvi, ki se bori za to, da se vzgojno-izobraževalni proces fizično izvaja tako v vrtcih kot v šolah. Vendar pa moramo tudi mi narediti vsi na svoji strani vse za to, da je to tudi potem izvedljivo in možno. Spoštovati vse ukrepe. Vse dodatne ukrepe, ki so na voljo in so ponujeni ravno s tem namenom, da še
naredimo še nekaj več v tem boju preprečevanju nadaljnjega širjenja virusa. Da vse te ukrepe razumemo v tem smislu dobronamerno in pozitivno, da jih pravzaprav uporabimo, izkoristimo in na ta način dajemo še eno dodano in pa dodatno varnost. Ne samo do sebe, do svojega zdravja, ampak tudi do vseh ostalih, ki nas okrožajo. In potem nam bodo tudi številke in nam številke govorijo dobre rezultate, a ne? Zdaj recimo v tem obdobju zaprtja vam lahko povem, mi dnevno to spremljamo, so številke okužb v šolskem in pa vrtčevskem prostoru zelo dobre, v pozitivnem smislu, a ne? So kar precej padle. In jaz si želim, da tudi zdaj, ko bodo spet se vrata vrtcev in šol odprla na široko, da bi to tako tudi ostalo. Je pa res, da moramo potem prihajati zdravi, ves čas skrbeti za svoje zdravje in narediti vse za to, da se tudi prepričamo, da smo v redu in da ne hodimo pravzaprav kakorkoli v eno širšo družbo ali pa skupnost takrat, ko temu ni tako. In vsi ti ukrepi, o katerih govorimo, že ves čas, od mask do zdaj aktualno prostovoljnega samotestiranja, so tisti, ki nam lahko zagotavljajo in pomagajo pri tem, da bodo vrata vrtcev in šol ostala odprta še nadaljnjih 11 tednov. Hvala lepa. Sledi vprašanje Sveta na kanalu A. Izvolite. Pozdravljeni še enkrat. Imam eno podvprašanje, kar se tiče tega predloga o športu. Ko ste govorili o rekreativni vadbi, ali to govorimo samo o fitnesih ali tudi o vodenih vadbah, ne vem, pilates in tako naprej? Hvala lepa. Tako, ja, govorimo o rekreativni vadbi na prostem, a ne, in pa tudi v zaprtih prostorih. Seveda ob upoštevanju vseh teh že poznanih, a ne, ukrepov in pa predvsem v športnih objektih je to razdalja, ne, število ljudi, ki se lahko nahajajo oziroma vadečih, ki se lahko nahajajo v prostoru, obvezno testiranje vseh vaditeljev na tedenski ravni in tako dalje. Hvala lepa. Kot kaže, ni več vprašanj, še enkrat preverim, ni več vprašanj. Ministrica, hvala lepa za vse izčrpne in obširne odgovore in da ste se vzeli toliko časa, da ste bili z nami. Hvala. Hvala tudi vsem in ostanite zdravi, vse dobro. Na oder pa sedaj vabim našega drugega gosta, profesor dr. Boruta Štruklja. Še preden pa bo začel svojo predstavitvijo, se bosta zamenjali naši tolmački. Pozdravljeni še enkrat med nami, izvolite. En lep in sončen dan želim. Nekaj več bi danes povedal, kot ponavadi, o razvoju cepiv in o zdravilih. Seveda pa najprej o tem, kar smo najbolj pričakovali, in sicer rezultat Evropske agencije za zdravila, ki je v skladu s pričakovanji. Vsi že veste, ne, da se je včeraj popoldne Evropska agencija povedala sledeče. Skratka, na osnovi zelo natančnih pregledov, sam bom šel skozi te številke in vam bom povedal, kaj so se pregledovali. Pravijo, da je cepivo učinkovito in varno, da so prednosti cepljenja s cepivom AstraZeneca bistveno večje od pojava zelo redkih neželenih učinkov, ki pa so povezane z krvnimi strdki, ki so nekoliko neobičajni. Točno to smo v petek že napovedali oziroma nekako predvideli tudi preko medijev v Sloveniji in tukaj lahko rečemo zopet, kako je pomembna varnost in bi na nek način izrazili zadovoljstvo, kar se tiče odločitve Evropske agencije za zdravila. Obenem pa sam in kolegi izražamo kritiko temu poročilu. Namreč poročilo Evropske agencije za zdravila je bistveno premalo natančno, ne opredeljuje, katerim skupinam posameznikov je to cepivo namenjeno oziroma priporočeno, kar vodi do zmede znotraj evropskega prostora. Vsaka članica bo tako imela neko svojo strategijo, upamo, da bomo vsaj na področju ministrstva tole nekako uskladili, ampak seveda verjetno bo prišlo do razlik. In zato bo tukaj nekako navidezna zmeda. Na ta način lahko vidimo, da se strategije seveda spreminjajo v skladu z stanjem,
kakršno je. Je pa prenos odgovornosti Evropske agencije za zdravila na članice, na javne agencije za zdravila in na komisije, ki se ukvarjajo z strategijo cepljenja, relativno neobičajen, saj ne nazadnje sledimo tistim osnovnim smernicam, ki so bile dane ravno so strani Evropske agencije. Če mi dovolite, bi sedaj šel preko nekako poteka pregleda, kaj vse je bilo narejeno, oziroma kako se je Evropska agencija odločila za to, kar se je. Poleg strokovnjakov, ki delujejo redno na Evropski agenciji, je sama agencija poklicala na posvetovanje praktično najboljše strokovnjake, nevrologe, epidemiologe in interniste, pa seveda tudi ostale strokovnjake, ki imajo povezavo z pravzaprav temi možnimi neželenimi posledicami, in so šli skozi vse primere iz portala Eudra Vigilance. Če vas zanima, si lahko tudi sami pogledate. Eudra Vigilance je portal, kjer so zabeleženi pač vsi primeri, ki so bili prijavljeni. Ta portal ni tako zelo natančen, ampak seveda podatki so bili pa natančno predstavljeni Evropski agenciji za zdravila. Na to so pogledali vse klinične in predklinične študije. To je zelo pomembno. V predkliničnih študijah na živalskih modelih so pregledali, ali obstaja kakršnakoli povezava med kakšnimi vnetji intime žil, to pomeni skratka žilnega sistema, in v tem primeru ni prišlo do nikakršnih dokazov, da bi lahko že na osnovi predklinike in klinike družba AstraZeneca lahko ugotovila, da bi do tega zapleta prišlo. To se je zgodilo z številom cepljenj. Tukaj naj še omenim, da je posebej izdelana študija v Združenih državah Amerike, kjer AstraZeneca poskuša pridobiti dovoljenje za promet strani ameriške agencije za zdravila FDA, in ta ista agencija je zaprosila, da družba AstraZeneca popravi rezultate učinkovitosti za nekaj odstotkov, skratka iz 79 na 76 odstotkov učinkovitosti, ravno na osnovi novih študij, in v Ameriki, v Združenih državah Amerike, ni prišlo niti do enega primera teh zelo redkih strdkov v kliničnih študijah pri 32 tisoč udeležencev. Če si pa pogledamo natančno številke, nam bo jasno, zakaj je to zelo redek slučaj in zakaj tekom kliničnih študij do tega niso prišli. Torej 22.3. zbir dokumentacije preko Eudra Vigilance kaže sledeče. Do 22.3. je bilo danih 25 milijonov odmerkov cepiva, 62 primerov možganskih venskih tromboz in 24 primerov venskih tromboz v abdomenu, to pomeni v trebušni votlini, je bilo zaznanih. Do 4.4. so te številke narasle premo sorazmerno z številom cepljenj. Ta trenutek imamo 35 milijonov odmerkov cepiva AstraZeneca v zbiru, torej to pomeni Evropska unija, Anglija in tam, kjer je pač to cepivo uporabljeno. Iz tega lahko rečemo, da gre za približno en primer na 250 do 300 tisoč primer torej strdkov, oziroma približno ena smrt na 1,4 milijona. Še vedno govorimo o izjemno redkih primerih, vendar je povezava sedaj nekako vidna. In dovolite mi nekoliko statistične obravnave, skratka, če bi statistično računali, je to zelo varno, še vedno varno cepivo, vendar v Evropski uniji šteje posameznik in ne statistika. Če se to zgodi meni, vam ali vašim bližnjim, potem seveda ni vseeno. Tako da pozivamo, da zaupamo še vedno, torej absolutno, glede na rezultate in na vse delo, ki je bilo vloženo našim, torej regulatornim organom, naši agenciji v Sloveniji in Evropski agenciji, in spremljamo varnost naprej. Kot veste, prihaja novo
oziroma drugo vektorsko cepivo, zelo podobno cepivu AstraZeneca, vendar gre za eno odmerno cepivo, cepivo Johnson & Johnson, ki je namenjen vsem nad 18 let. Kot boste videli, so to podatki iz tako imenovanega karakterističnega opisa cepiva, ki ga daje proizvajalec in ga odobri Evropska agencija za zdravila. Vkolikor se bo pri cepivu Johnson & Johnson pokazalo karkoli drugega v smislu učinkovitosti, varnosti in tako naprej, potem seveda bodo te številke nekoliko drugačne. Torej, ta trenutek je cepivo primerno za vse nad 18 let, ne vpliva na plod in možnost zanositve. Glede nosečnic ni bilo kliničnih študij, kar je običajno. Združene države Amerike so tukaj pogumne in precepljajo nosečnice, kaj ti ugotavljajo, da je potek bolezni pri nosečnicah, če pride do bolezni COVID-19, lahko resen, tako za plod kot seveda za samo nosečnico. No, pri nas pa govorimo, torej v Sloveniji, pravimo, to je pogovor med zdravnikom in nosečnico samo in seveda je odločitev potem na njuni strani. Učinkovitost po 14 dnevih. Po 14 dnevih pri cepivu Johnson & Johnson prihaja do nekako tiste maksimalne učinkovitosti. Sicer po 28 dnevih je nekje v določenih skupinah še višja, ampak so te številke že same po sebi spodbudne. Celokupna učinkovitost je 67%, nekako od 18. leta do 60. oziroma 64. leta pa 65%, kar je pa presenetljivo. Starejši, torej nad 65 let, pri njih se kaže kar 85% učinkovitost. Govorimo seveda o tisti idealni učinkovitosti, preprečitvi okužbe. Osnovna učinkovitost, to je preprečitev resnega poteka bolezni, hospitalizacije in seveda zapletov, pa je tukaj že blizu 90 ali 95%, odvisno seveda od skupin. Kar je zelo pomembno je tudi to, da cepivo Johnson & Johnson dobro deluje proti različnim virusnim podtipom in sicer govorimo zdaj zopet o idealni zaščiti. V Združenih državah Amerike, kjer je bila študija narejena, torej skratka populacija v ZDA, je pri virusnih različicah, ki je prisotna v ZDA, torej to gre predvsem za angleški tip, 74% učinkovita, proti brazilskemu tipu 66% učinkovita in proti južnoafriškemu tipu kar 53% učinkovita. Torej gre za eno od bolj učinkovitih cepiv. Proti resnim zapletom pri vseh teh virusnih različicah pa pridemo do 85% učinkovitosti. In sedaj na koncu še o zdravilu, ki še ni oziroma je registrirano za drugo uporabo. O tem sem že nekaj povedal, pa še nove rezultati. Govorimo o učinkovitem in starem zdravilu proti parazitom, to je Ivermectin. Ivermectin je učinkovina, ki se torej uporablja že 30-40 let proti parazitom. Ko so naredili 2 študiji na celičnih kulturah, ki so jih okužili z virusom SARS-CoV-2, so ugotovili, da Ivermectin učinkovito zmanjša podvojevanje virusa. Torej na celičnih kulturah se je pokazal kot učinkovit. Ko pa so naredili klinične študije, katere so daleč od tega, da bi bile res popolne, torej tukaj bo potrebno še veliko dela, so ugotovili, da bi bil odmerek Ivermectina tako visok, da bi lahko povzročil resne, neželjene, toksične učinke. Na osnovi tega je Evropska agencija za zdravila, Ameriška agencija za zdravila in družba Merck, ki proizvaja sicer Ivermectin, dala opozorilo, naj se to zdravilo ne kupuje oziroma ne uporablja v obliki samozdravljenja in nima ta trenutek indikacije za kakršnokoli možnost uporabe proti COVID-19. Vendar pa na osnovi molekule delajo nove različice in to je potencialna učinkovina, ki bo mogoče pri raziskavah nadalje v novi različni obliki dala boljše rezultate in takrat bo mogoče uporabna tudi kot sredstvo oziroma zdravilo proti COVID-19. To je z moje strani vse. Hvala lepa.
Hvala lepa tudi vam za uvodno predstavitev. Je morda kakšno vprašanje za profesor dr. Boruta Štruklja? Kot kaže ja, Žurnal 24 bo zastavil prvo, izvolite. Lepo pozdravljeni, Sergeja Hajdner, Žurnal 24. Jaz bi zastavila 2 vprašanji. Najprej me zanima, katero je tisto bolezensko stanje, diagnoza, neka zdravstvena težava, pri kateri bi nekdo, ki je na vrsti za cepljenje z AstraZeneco, v posvetovanju seveda z osebnim zdravnikom, lahko to cepivo zavrnil in zahteval drugo. Druga stvar, ki me pa zanima, je pa vaš komentar v bistvu, ko se je začelo cepljenje z AstraZeneco, je bila nacionalna strategija cepljenja mlajših do 60 let in takrat so se cepili učitelji, zaposleni v zdravstvu in tako dalje. Pač mlajši od 60 let, zdaj je strategija, da se cepi starejše od 60 let. Kako bo zdaj z drugim odmerkom te AstraZenece? Hvala lepa. Začel bi kar z zadnjim delom vprašanja. Torej, ja, strategija na začetku, to, kar sem povedal tudi za cepivo Johnson & Johnson, to je nekako paralela, ali pa za vsa ostala, je bila narejena na osnovi kliničnih študij. Klinične študije so pokazale, da je to cepivo zelo učinkovito do nekako 60 let, potem pa nekoliko manj. Bolj kot smo dobivali rezultate in več kot je bilo cepljen z cepivom AstraZeneca, bolj se je izkazovalo, da je pri starejših v bistvu učinkovitost večja, kot je bila izračunana na osnovi kliničnih študij. Obenem se je pa seveda pojavil še ta primer, torej možnosti krvnih strdkov. Še enkrat moramo vedno in znova poudariti, zelo, zelo redek primer. V Sloveniji ga ni, na vso srečo upamo, da ga ne bo, kajti cepljenih je bilo nekaj čez 100.000 za tem cepivom, se je strategija spremenila. In to sem tudi poudaril, tudi pri drugih cepivih se bo to lahko zgodilo. Ko bomo dobili dovolj rezultatov, gre za nove tehnologije, se lahko strategije spreminjajo. Je pa res, da sprememba strategij cepljenja, pa sam nisem v tej skupini, tako da to morajo govoriti seveda strokovnjaki, ki se s to strategijo ukvarjajo, nekoliko mede posameznike in zato imajo posamezniki in skupine pravico, da dobijo odgovor na to, zakaj se je spremenilo. Zdaj pa kar zadeva katere skupine, torej praktično bi lahko rekel, da ni bolnikov, ki ne bi smeli dobivati tega cepiva, previdnost pa velja sledeča. Torej pri bolnikih, ki imajo kronične vnetna obolenja, in so zdravljeni z imunosupresivi, to so zdravila, ki zmanjšajo delovanje imunskega sistema, bo učinkovitost manjša. Pri bolnikih, recimo rakavih bolnikih, ki so zdravljeni z biološkim zdravilom rituximab, je pravzaprav učinkovitost skoraj nikakršna, skratka protiteles ni, ampak to seveda morajo vedeti lečeči zdravniki. To sta recimo 2 taki izstopajoči skupini. Pri vseh ostalih skupinah, tudi tisti, ki bi recimo bili nagnjeni k globokim venskim trombozam, za katere vemo, da je to pač bolezensko stanje, ki je relativno kar pogosto, ni neposredne povezave v tem smislu, da bi lahko rekli, da je pa ta skupina bila bolj ogrožena. Še vedno pa Evropska agencija in tudi Ministrstvo za zdravje v Sloveniji opozarjata na pozornost po cepljenju in sicer nekako 7 do 14 dni ali pa 4 do 14 dni, ukoliko se pojavljajo kakršnikoli znaki, torej vse ostalo mora izveneti. Če se pojavijo znaki hudih glavobolov, dvojnega vida, omotice, padca krvnega tlaka in če to traja, je potrebno seveda poklicati prvi center svojega zdravnika ali pa center za pomoč in ti strdki so odpravljivi. Vse ostale skupine, kar se tiče bolnikov, pa se lahko cepijo. Še enkrat poudarjam, možno pa je seveda, da bo recimo pri bolnikih, ki imajo kronična vnetna obolenja, kot je revmatoidni artritis, spondiloartritis, Kronova bolezen, ulcerozni kolitis, luskavica in tako dalje, prišlo po cepljenju
do rahlega poslabšanja osnovnega stanja. To pa velja za vsa cepiva, zato ker ti cepivo pomeni tujek in pri tujku se začnejo kopičiti provnetni citokini. Ti pa povzročajo potem lahko poslabšanje osnovnega stanja, ampak kratkotrajno. Hvala lepa za ta odgovor. Sledi vprašanje Pop TV. Izvolite. Lepo pozdravljeni, profesor Štrukelj. Mene pa v bistvu zanima dvoje. Prvo je to, da v bistvu cepilna mesta se že soočajo s tem, da ljudje, ki so bili načeloma naročeni na prvi odmerek cepljenja s cepivom AstraZeneca, zavračajo ta termin in torej preklicujejo to naročilo. Kako torej povrniti zaupanje v cepivo AstraZeneca nazaj, kaj bi lahko še naredila država na področju promocije in pa seveda, kaj svetujete tistim, ki so morda bili in sodijo v te skupine, kjer cepivo ni tako učinkovito, torej mlajši in pa kronično bolni, ki so torej že prejeli prvi odmerek, je smiselno, da prejmejo tudi drugi odmerek in kako, v katero smer, nekaj ste sicer že nakazali, bi po vašem morala steči ta strategija cepljenja v Sloveniji. Najlepša hvala. Hvala lepa. Ja, seveda zaupanje v cepiva je zelo pomembna stvar. Če se spomnite, že v prvem valu, ko cepiv še ni bilo, smo rekli, upamo, da bomo imeli učinkovita in varna cepiva. Vkolikor bi samo pri enem cepivu prišlo do kakršnih koli težav, potem zaupanje pade. In edina možna pot je, da tisti, ki dvomi, vpraša in se pozanima. Pozanima pri verodostojnih informacijah, ali je to medmrežje, ali je to lečeči zdravnik, ali pravzaprav so mediji, ki odlično upravljate svoje delo na tem področju, vendar pa moramo vedno opozarjati, če pride do neželjenih učinkov ali do varnosti. Varnost je prva. Tako da tukaj jaz seveda sem pristaš tega, da se cepimo. Poglejte, črnih kost ni več, poliomielitisa ni več, pri ošpicah smo malo popustili, pa so že prišle. Vendar je varnost in posameznik na prvem mestu. Tako da vsak ima pravico odkloniti. Bi pa želeli, da bomo dosegli tisto poletje, ki ga želimo. To pomeni precepljenost plus preživelost bolezni skupaj, pomeni številka, ki jo želimo doseči. To je 60 do 70%. Drugo vprašanje pa je bilo, prostite, mi lahko ponovite? Drugo vprašanje se pa je nanašalo na drugi odmerek, kaj torej s tistimi, ki so prvi odmerek že prejeli, pa mogoče pri njih ne bo tako zelo učinkovalo in pa kar se same strategije tiče, kaj boste svetovali vladi, kako naj v bistvu spiše ta dokument. Hvala. Hvala lepa. Sam vladi ne svetujem, ampak seveda pač sodelujemo tako kot z vami. Imamo dobro novico strani angleškega sistema. V Angliji so pohiteli in tam je že zelo veliko cepljenih tudi z drugim odmerkom in po drugem odmerku je reakcija celo nekoliko blažja, govorim tista pozitivna reakcija, odgovor organizma na cepljenje, tako da zaenkrat velja ustaljena shema, nekako do 3 mesecev, ne mudi se, namreč pri cepivi AstraZeneca se je pokazalo, da je daljše obdobje med prvim in drugim odmerkom celo učinkovitejše, v obdobju 3 mesecev bodo pozvani na drugi odmerek. Vkolikor bi se karkoli spremenilo, pa bo seveda še informacija. Ta trenutek pa smo pozitivni. Hvala lepa. Sledi vprašanje Sveta na kanalu A. Manca, izvolite. Lepo pozdravljeni, Rebeka Tomadus na tej strani. Najprej bi se navezala na vprašanje kolegice in sicer kaj recimo, če nekdo, ki zavrne drugi odmerek, kakšno zaščito bo sploh razvil? Smo zaščiteni tudi samo s prvo dozo? Kasneje me pa še zanima, omenjali ste tudi cepljenje nosečnic in težji potek bolezni pri njih. Se vam zdi smotrno, da bi njih uvedli tudi na ta prioritetni seznam za cepljenje? Hvala. Hvala lepa. Ja, drugi odmerek je, torej, če nekdo zavrne, bo imel približno 50% zaščito, to je zdaj statistika. Tako je bilo izračunano na osnovi kliničnih študij in pa seveda prvih nekaj mesecev cepljenja. V končni fazi imamo šele nekaj mesecev izkušnje, kar se tega cepljenja tiče. 50% zaščita, če bi bil pa recimo že prebolel COVID, pa se je šel cepiti, je pa to približno enakovredno, torej prebolelost plus en odmerek je približno enakovredno, približno govorim, še enkrat poudarjam, kot 2 odmerka. Tako da 50% zaščita pomeni, da
se verjetno ne bo razvila resno stanje ali celo smrt, vendar je to verjetno. Tukaj sem poudaril. Svetujemo seveda 2 odmerka zaenkrat. Tako da iz tega vidika je to. Kar se tiče pa nosečnic, pri nosečnicah, kot veste, se klinične študije ne izvajajo, vendar sedaj se pa že, torej imamo že 2 družbi, ki izvajata tudi klinične študije cepljenja pri nosečnicah. Pri nosečnicah je zelo pomembno, v kakšnem stadiju nosečnice so. Torej, če govorimo o rizičnem stadiju, o mogoče gestacijskem diabetesu, ki potem seveda izveni, mogoče probleme z pritiskom z žilami, bo zdravnik odločil, ali naj se cepijo ali ne. Nikakor pa jih ne uvrščamo v prednostne sezname. Hvala lepa. Najprej opravičilo Rebeki, ker sem jo preimenovala v Manco, sledi pa vprašanje TV Slovenija. Izvolite. Dober dan, profesor Štrukelj. Vaš začetek sem nekoliko zamudila, to se opravičujem, če ste o tem že govorili, pa vas bom še vprašala. Ali so taki krvni strdki, kot so se v tujini pojavili po cepljenju z AstraZeneco, pojavljajo tudi sicer in zakaj? In ali smo imeli v Sloveniji primer krvnega strdka v možganih tudi po cepljenju z nekaterimi drugimi cepivi? Hvala. Ja, niti enega primera krvnega strdka ni bilo z nobenim od cepiv, skratka v Sloveniji tega primera nimamo. To so nekoliko neobičajni krvni strdki, ki se pojavijo izjemno redko, tudi sicer brez cepljenja. Gre za možganski venski trombotičen splet, vendar gre tukaj tudi za zmanjšanje števila krvnih ploščic, torej trombocitov, kar je, ta kombinacija je prisotna tudi sicer, ne samo pri cepivu, ampak zelo redko. Torej, kot sem rekel, v Sloveniji tega ni bilo in pričakujemo, da bo ta številka, pravzaprav, ki je sedaj le potrjena, torej gre za kombinacijo trombocitopenije, znižanja števila trombocitov in pa krvnih strdkov, da bo verjetno naraščala premo sorazmerno z številom cepljenj. Hvala lepa. Radio Ognjišče, izvolite. Ja, lep pozdrav. Vprašanje z moje strani, tudi jaz sem začetek preslišala, ampak zanima me, večkrat slišimo, da kontracepcijske tablete vplivajo na nastanek strdkov bolj kot cepiva. Ali obstaja povezava med jemanjem kontracepcijskih tablet in cepljenjem? So torej ženske, ki jemljajo te tablete, zato še bolj rizična skupina, se ta učinek sešteje? Morda in drugo vprašanje, kako dolgo naj bi zagotavljalo imunost cepivo Johnson & Johnson in ali je pri prebolevnikih morda kakšna sprememba glede trajanja imunosti? Ja, glede cepiva Johnson & Johnson podatki uradni ni znano, kajti zadeva se je šele začela izvajati, tako da ne vedo, upajo, da bo vsaj 7 do 8 mesecev, ampak to je na osnovi predkliničnih in kliničnih raziskav. Kar zadeva kontracepcijskih tablet in globoke venske tromboze, tukaj moram biti zelo previden, jaz sem to večkrat poudaril kot statistično primerjavo. Absolutno ne moramo primerjati nekega cepljenja, ker pravzaprav ne moramo zbirati cepiva, dobimo, kar dobimo, z metodo, ki jo lahko zberemo. Ampak gre samo za to, da vidimo, kako imamo med zdravili neželjene učinke, ki so 1000-krat bolj pogosti, kot je recimo pri cepivu AstraZeneca. Strdki pri določeni subpopulaciji žensk, ki jemljajo kontracepcijske tablete, so verjetni. Ampak povezave ni in da bi rekli, da bo zdaj tista skupina, ki jemlje kontracepcijske tablete, bila bolj podvržena, ne, absolutno ne. To je v poročilu Evropske agencije zelo natančno podčrtano. Ni povezave in ni praktično nobene, bi rekel, sinergije na tem področju. Hvala lepa. Še eno vprašanje imajo pri Svetu na kanalu A. Izvolite. Me še, ali smo imeli v preteklosti v Sloveniji po kakršnem koli cepljenju kakšne resne zaplete? Zelo veliko, mogoče to premalo poudarjamo. Pravzaprav imamo opravka z nežnimi cepivi, če lahko tako rečem. Vedeti morate, da klasična cepiva, ki vsebujejo proteinske delce, običajno vsebujejo tudi druge pomožne snovi, adjuvanse, konzervanse in tako naprej. In recimo primer cepiva, ki je bilo zelo grobo, je bilo cepivo proti črnim kozam. 3 do 4 dni so bili ljudje, pravzaprav so imeli zelo močan odziv. To je pravzaprav razumljivo, če pogledamo, da so klasična cepiva narejena tako s proteinom, recimo delca virusa, delec bakterije, cel inaktiviran virus,
rekombinanten virusni protein in naenkrat vbrizgamo v organizem celotno količino. Pri novi tehnologiji pa mi ne damo antigena v telo, ne, ampak damo gensko informacijo, RNA, DNA, in naše celice začnejo izdelovati ta protein in ga počasi, torej to je virusni protein, počasi sproščajo iz celic. Zato je reakcija počasnejša. Ja, veliko neželenih učinkov. In ko sem bil sam študent, pa tudi zdaj, ko predavamo cepivi študentom, rečem takole. Žal vam moram povedati, 1 na milijon po cepljenju bo umrl. Ampak 999.999 jih bo pa rešenih. Hvala lepa tudi za ta odgovor. Kot kaže, ni več vprašanj. Tako je, profesor Štrukelj. Hvala lepa za vsa pojasnila. Še kakšno vprašanje morda zame? Kot kaže, ni več vprašanj. Vsem hvala lepa za sodelovanje in za pozornost današnji novinarski konferenci. Nasvidenje ter lep dan.